Spoštovane obiskovalke, cenjeni obiskovalci tradicionalnega koncerta božično-novoletnega darila Pihalnega orkestra Slovengradec, ki nam ga v sodelovanju z Mestno občino Slovengradec in v počastitev božičnih in novoletnih praznikov ter državnega praznika Dneva samostojnosti in enotnosti podarjajo naše glasbenice in glasbeniki pod vodstvom dirigenta gospoda Petra Valtla. Ob tej priložnosti med nami posebej pozdravljamo župana gospoda Andreja Časa. Poslanca v Državnem zboru Republike Slovenije gospoda Ivana Škodnika. Častne občane Mestne občine Slovengradec, podžupana ter svetnice in svetnike občinskega sveta. Seveda vse ostale visoke goste. Poseben pozdrav pa velja tudi vam, spoštovane obiskovalke in cenjeni obiskovalci. Nocojšnji uradni državnemu prazniku posvečeni del programa smo pričeli z državno himno. K nagovoru o dnevu samostojnosti in enotnosti pa vabimo župana Mestne občine Slovengradec, gospoda Andreja Časa. Lep dober večer. Spoštovane občanke, cenjeni občani, spoštovani gostje, gospe in gospodje. Na jutrišnji dan pred 27 leti je predsednik Skupščine Republike Slovenije dr. France Bučar razglasil izid referenduma, na katerem je bilo podano vprašanje, ali naj Slovenija postane samostojna in neodvisna država in na katerem smo skoraj soglasno odgovorili da. Da je pomenil odločno voljo za samostojnost, za demokratično ureditev, za enakopravnost in socialno pravičnost, za blaginjo in ne nazadnje, s svojim da v času vojnih nevarnosti v bližini smo izrazili odločnost, da želimo živeti varno in v miru. Referendumsko vprašanje smo razumeli kot izrekanje o temeljnih civilizacijskih in kulturnih vrednotah, ki smo jih želeli uresničiti v suvereni državi, pri tem pa smo izrekli največjo mero enotnosti. Prepričan sem, da zmoremo takšno enotnost kadarkoli ponoviti, danes ali jutri, če bi se izkazalo, da je ogrožena katerakoli teh vrednot. Če se tega zavedamo, potem nam ne sme biti težko sprejemati padce in spone, lastne, a še vedno mlade in neizkušene države. Ne sme nam biti težko sprejemati dejstva, da pot do boljše blaginje ni vedno strma, enosmerna in gladka. In ne sme nas biti strah, tako posameznike kot skupnost, sprejemati različne ideje, voditi dialog in ne smemo se bati sprejemati drugačnosti. Naši mestni občini, Slovengradcu, še posebej zaradi markantnih zgodovinskih sledi v širšem prostoru, ki so se odtisnile v 750-letnem življenju mesta in zaradi v sodobnosti priznanega statusa mesta kulture, uspeva ta načela ohranjati in vključevati v vse pore delovanja. Temu pa želimo posvečati še naprej ustrezno pozornost. Danes praznujemo tudi Božič, praznik miru, ljubezni in upanja. Mir je tudi poslanstvo našega mesta, Slovengradca. Le v miru lahko kot posamezniki in skupnost uresničujemo blaginjo in vse zadane cilje. V novem letu nas v mestni občini čakajo ambiciozni projekti. Veliko dela in sodelovanje bo potrebno za to, da bodo čim bolj kakovostno izpeljani in čim krajšem času uresničeni. Prepričan sem, da smo tega sposobni, če bomo še naprej sodelovali v skupno dobro in zmogli takšno sodelovanje, kot smo ga doslej. Spoštovani, iskrene čestitke ob državnem prazniku Dneva samostojnosti in enotnosti. Voščim vam lep, miren preostanek Božiča, v prihajajočem letu pa veliko zdravja, sreče, osebnega zadovoljstva, medsebojnega razumevanja in dobrega sodelovanja.
Hvala lepa županu, prav pa je, da glasbeni program v začetku zastavimo nekoliko bolj svečano. Luči Slovenjega Gradca, znana uspešnica ansambla Štirje kovači, slovenskih narodno-zabavno-glasbenih legend, je nekako neuradna ljudska himna našega mesta. In prav v tem duhu nam jo bodo naši glasbeniki tudi odigrali. Skladbo našega častnega občana, gospoda Franca Šegovca, je za orkester priredil Igor Podpečan. Luči Slovenjega Gradca. Tako so torej zablestele luči Slovenjega Gradca v mogočni orkestralni izvedbi našega pihalnega orkestra pod vodstvom dirigenta Petra Valtla. Orkester s tako dolgo tradicijo pa je bil prav v letošnjem letu deležen tudi, kot lahko vidite, preobleke. Stare uniforme so zamenjali z novejšimi, modernejšimi, elegantnejšimi in za ta izdaten finančni zalogaj tudi s pomočjo donatorjev si zaslužijo še poseben aplavz. Upajmo seveda, da jim bodo še dolgo prav.
in da bodo še naprej tako elegantne, kot je elegantna naslednja skladba, Uvertura Ora Lee, Love Me Tender. Thank you.
potemle kolažu skladb oziroma glasbe popularnega Elvisa Preslija. Pa je čas, da se zdaj le v nekoliko bolj božično novoletnem glasbenem navdihu zavrtimo najprej v ritmu Štrausovega cesarskega valčka, Kaiser Walzer. Se predamo vtisom božičnega večera v skladbi Božične impresije, Christmas Impressions, in se pozabavamo ob venčku božičnih skladb v podporiju Swinkling Christmas, v katerem bomo slišali teme, kot so Let it snow, White Christmas, Frosty the Snowman in Happy Christmas, War is over. Nekaj božično-novoletnega vzdušja, torej samo za vas. Thank you.
Thank you.
Tako po tem lepem božično-novoletnem glasbenem uvodu pa je napočil čas, da med nami pozdravimo letošnjo glasbeno gostjo. To je skoraj da tudi naša, prav blizu nas namreč deluje in ustvarja, odlična in popularna slovenska pevka, sicer glasbena pedagoginja, ki jo bomo nocoj pozdravili med nami. Hvaležni, da si je utrgala čas in da nas bo razveselila in prepričan sem, kot vedno, tudi navdušila. Slišali pa bomo nekaj lepih božičnih in zabavnih skladb v različnih priredbah, tudi priredbi Igorja Podbečana, Lojzeta Krančana, Jožeta Prijuška in drugih. Skladbe bodo znane Jingle Bell Rock, White Christmas, Moj šocej, skladba s popevke Vesele jeseni 92, besedilo Mitje Šipka je tedaj v glasbi Igor Podbečan, skladbo pa je pevka odpira skupaj za sedbo Igor in Zlati zvoki, Venček uspešnic, potem V parku, ki je njena avtorska skladba in še Napitnica, Zato pa pivo. Pihalni orkester Slovengradec pod vodstvom Petra Valtla pozdravlja glasbeno gostjo Ireno Vrčkovnik. Vas bom povabila k ploskanju, kaj ti tukaj je kar mrzlo v dvorani, se strinjate. Malo bote mogli migati. Tako da nas ne bo zeblo, pa da bo temperatura še bolj narasla, bomo malce kasneje še enega, za punce seveda, mladega poboga povabili. Tak. Bože, tak Boga kliče mi spomin.
Hvala lepa. Zdaj bi pa jaz povabila na odra enega mladega fanta, tako sem obljubila puncam, gospem. Gregor Sevčnikar! En aplavz, prosim. Ja, sama pa malo stiskala. Mene zihar ne bo, mene zihar zdaj ne bo zebel. Ne bo. Se hmani ne upa, do zglavja še pride, opa, obupa, maš namelce v reče, ma črne oči, pomrl me poljubit, pa hitro zdrži, bom nekaj storiva, da mi ne zgodiva, poplapne zaštripam, vlihčne zači, bom vinca naliva, koraj žaroti, tisto povidva, stane pri Podobo njih umetnik kleše,
opiva pisnik njih lepota, komu preganjajo samota. Vse v večiri kluna vanje ujame, s drvenimi rokami jih ujame, še v nočih so njih podobe krasne, naj teme bodo ali jasne. Če te daj lepota ne izgine, lepota večna je, ne mine. Zaljubljena v Portorož, se znova vračam nazaj, saj kliče me tvoje naročje in vabi me obala sam, kjer modro morje šumi in veter se s palmami ljubi. Zaljubljena v Portorož, kjer čudo bi
Peter. A vam je kaj manj vroč, manj, vas kaj manj zebe? Ja, me veseli. Če ne bomo še pa malo pomigali na mestih, kaj ne? Gospod maestro. Zelena polka. V parku. Ko sem po parku se sprehajala, srečala sem fanta mladega. Ustavil me, vprašal za ime, vesna rekla sem smeji. Z očmi me črnimi pogledal je, tako da vam sem zaljubila se. Srce močno mi bilo je tedaj, ko me povabil je na čaj. Tri ure sva se smejala, pogovarjala, podatke izmenjavala. Prehudo minje čas in že poznaje noč, po sva si rekla lahko noč. Prehudo minje čas in že poznaje noč, po sva si rekla lahko noč. Zato med nami tudi vaš domačin Srečko, s katerimi sva to skupaj pela, bi ga povabila gor, sem ga pa še le prele videla v dvorani, tako da sem malo izdala, zdaj kdo še pride. A sem lahka? Jaz je malo težko govorim, nekak ni sline. Kaj če dava ono, za to pa pimo. Samo za vse nad 18, prosim. Ja, pa vodo pa lahko vsi pijemo, kaj? Jaz pa. Na večer s prijatelji se dobijo.
So trenutki dragoceni za vse nas, žalost in veselje skupaj si delimo. Po kozačku hitro mine čas, vsako svitu svojo sričo išče, vsako nas svitu svojo je skrbi. Sami, vsak prijateljstvo nas gor drži, zato pa pimo, zato pa pimo na stare čase, na Božje dni, zato pa pimo, zato pa pimo, saj le enkrat se zare živi, zato pa pimo, zato pa pimo na stare čase. Vsak od nas v svetu svoje je skrbi, a je lažje, če le kdo ob sebi. Upaj in verjamem v sončne dni, zato pa pimo, zato pa pimo, na stare čase, na boljše dni, zato pa pimo. Hvala, Peter, prekrasni glasbeniki, hvala vam, družba. Lepo praznujte še naprej. Verjamem, da ste Božič danes lepo preživeli, v novem letu pa se veste vse najboljše. Hvala lepa. Irina Vrčkovnik. Hvala lepa torej Ireni, v nadaljevanju programa pa se bomo posvetili glasbi, ki jo je naš pihalni orkester pripravil za izdajo na zgoščenki. Tako je, Luč sveta in Pot do ušes ljubiteljic in ljubiteljev njihove glasbe bo kmalu ugledala namreč zgoščenka, CD po domače. Na njej pa bodo zbrane odlične skladbe v izvedbi našega orkestra. Za pokušino jih bomo nekaj slišali tudi nocoj. Narodno-zabavne uspešnice, kot so Vem, da imaš me rada, zasedbe Štajerskih sedem, Matiček se ženi, Igorja in Zlatih zvokov in Avsenikovo Lunco poglej in Tinka Tonka, te bodo na vrsti najprej. V njih bomo ob igranju klavirske harmonike prisluhnili tudi solistu Gregi Sevčnikarju. Prisluhnimo.
Naj povem, dopolnim našega Dušana. Res nam je žal, da danes vam še ne moramo ponuditi tega CD-ja. Res je pa, na njem smo zbrali samo narodno zabavno glasbo, ansamblo, katerih fantje dekleta igrajo tudi med nami. Zato pa obljubljamo, da v roku 2-3 mesecev pa bomo pripravili pravo promocijo tega našega CD-ja. Zato se ne čudite, če boste zdaj do konca koncerta poslušali narodno zabavno glasbo. Hvala. Niso na CD-ju, samo polke, bomo odigrali enega izmed najlepših Avsenikovih valčkov, Lunca. Thank you.
naslednja skladba, naj omenim samo neki, je edina, ki je malo v swing ritmu napisana. Priredbo za Avsenikovo skladbo Tinka Tonka je naredil Jan Grčar. Počasi se naše glasbeno druženje preveša k koncu, preden se razidemo, pa je potrebno, kot to ponavadi storimo, svečano obeležiti kakšen jubilej. Danes bomo najprej pozdravili in se jima tudi oddolžili dva člana pihalnega orkestra, ki sta to že od davnega leta 1947. Torej, takoj od ustanovitve sindikalne godbe Slovengradec, ki je kasneje postala pihalni orkester Slovengradec. Člana, ki v orkestru sodeluje ta igrata, torej že 70 let, sta gospod Jože Smolšnik in gospod Dominik Lorbek. Jožeta smo videli. Mini, kje pa ti? V temi si, a prideš na sonce, prosim.
Jaz star nisem toliko, kot ona dva že igrata v pihalnem orkestru Sloven Gradec. Svaka čast. Priznanja podelil v imenu Zveze kulturnih društev Sloven Gradec tudi gospod Franjo Murko, predsednik Zveze kulturnih društev Sloven Gradec. Bom zelo kratek. Če mi dovolite, bi povedal dva, tri stavke. Namreč gospoda se res zaslužita posebno priznanje. In sta ga tudi dobila. Dobila sta ga v imenu Zveze kulturnih društev Sloven Gradec in Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti in prepričan sem v imenu vseh, ki smo danes tu v dvorani. Čestitam. Vsem tistim, ki se ne ukvarjate z ljubiteljsko kulturno dejavnostjo, bi pa samo v razmislek povedal tole. Gospoda sta v 70-ih letih imela več kot 2500 nastopov, to pa pomeni, da sta bila od doma vsak dan skoraj 7 let. Hvala jima. Stavka. Naši Smolčnikovi smo 4 generacije pri godbi. Sin, vnuki, pravnukinja. Hvala za 70 let. Iskrene čestitke torej in hvala lepa obema požrtvovalnima glasbenikoma, gospodu Jožetu Smolčniku in gospodu Dominiku Lorbeku. Ob dveh visokih jubilejih pa letos obeležujemo še enega, prav tako tudi zelo pomembnega, 30 letja, vse od leta 1987 dalje orkestru namreč predseduje gospod Rudi Verovnik. Ob tej priložnosti se mu orkester zahvaljuje. Ob tej priložnosti se mu orkester zahvaljuje, podarili pa mu bodo tudi priložnostno darilo sliko slovenjgraške umetnice Irine Moravjeve Pušnik in sicer z željo, da bi imel še naprej dovolj energije in zagnanosti za opravljanje dolžnosti predsednika orkestra. Čestitamo! Tako. Dragi Rudi, orkester rabi dirigenta, to je res, ne? Da brez mene je to težko.
Morda pa jih v dvorani marsikdo ne ve. Brez suporta, brez vsega, kar je še v zadi, tudi ne gre. In ti si v bistvu naš tisti drugi suport. Tam na sliki, če dobro pogledaš, se tak vidi, da sem jaz malo manjši. Ne? Ja, torej, dragi gostje, ve se, kdo je tisti, ko rihta stvari. Rudi, hvala. No, še nekaj moram reči, so ravno tole fanti rekli, da boš imel spomin na naše stare uniforme. Ja, člani orkestra me vedno presenečajo. Res nisem pričakoval, da je tak datum zdaj, da je treba tako obeležiti, ampak prisiljen sem, da nekaj rečem, par besed samo. Vesel sem, da se spomni na ta jubilej. Sprejel sem to mesto tam nekje pri 40-ih, ne še toliko, ampak moram reči, da od 40 dalje so leta divjala in kar ne morem verjeti, da je to 30 let. Lahko rečem, ne grozim 40-letnikov, da bodo mislili, da gre prehitro, ampak res leta so minila tako hitro, da človek niti ne spremlja. To je bila atomska hitrost in še tudi dva kandidata pred mano, jaz rečem, to je skoraj tako kot znanstvena fantastika, da kdo 70 let igra, kot bi rekel, če je star 70 let, je že veliko kot član orkestra, ne? Tu pa gre za obdobje, ki je mogoče tudi ena slovenska izjema, ne poznam tega primera. Vesel sem, da so se spomnili, res je, začeli smo z orkestrom, z slabšo opremo, ampak kakorkoli že predsednik ni, tisti, ki ravno drži skupaj, tudi dirigentni tisti, ampak jaz mislim, da je to kulturno društvo, ki nas druži in da smo vsi vztrajali. Torej, vztrajnost je naša vrlina. Jaz mislim, da tudi z dirigentom smo praktično nekaj mesecev narazen, bo tudi žrtev te proslave, verjetno v kratkem, in si bomo lahko tudi ponovno čestitali. Orkester je res rastel, se je dokazval, v tujini smo tudi na najvišjih tekmovanjih dosegali, bi rekel, zlate medalje in bili tudi, bi rekel, med najmočnejšo konkurenco vrhunski z zlatimi odliši. Jaz mislim, da moramo tako nadaljevati in res vsa čast vsem članom, ki ustrajate, ki dobro sodelujete in se veste, sinonim je to, ne, pravijo, da smo složni in dobri kot orkester in to verjetno drži. Ne. Tako da hvala za to pozornost in resnici na ljubo bomo morali še kaj postoriti. Mislim, da smo na dobri poti. Hvala lepa. Vseh teh lepih željah zdaj še muzikanten lust želje glasbenikov skladba, ki jo je za orkester priredil Igor Podpečar. Thank you.
Lep dobro večer še v mojem imenu. Jaz bi se rad zahvalil tele prelepi godbi za tale čudovit koncert, čudovit nastop. Čestitke kapo dol tema dvema gospodoma za ta jubilej in pa hvala tudi vam, da ste prišli v takem številu. Dajmo en aplaz, prosim. Grega Sevčnikar. Tako, spoštovani, preostane nam, da se vam vsem skupaj v imenu orkestra zahvalimo za podporo in zvestobo. V imenu mestne občine Slovenj Gradec vam zahvaljujemo tudi za obisk nocojšnje prireditve. Vabimo pa vas tudi k obisku ostalih decembrskih prireditev, ki se bodo zvrstile v dneh do Silvestrovega na Glavnem trgu in Trgu Svobode. Če mi občinstvo dovoli, pa bi se rad seveda zahvalil tudi našim glasbenicam in glasbenikom, dirigentu Petru Valtlu, ki orkester vodi že 29 let. Drugo leto se Peter pripravi, na vrsti boš za darilo. Namesto tako velike slike ti bodo menda, fantje preštimali, eno tako veliko taktirko. Rudi, samo jaz dobim sliko z novimi uniformami. Zahvala velja seveda tudi nocojšnji glasbeni gosti, Ireni Vrčkovnik. Irina ni nocojšnja edina glasbena gostja. V zadnji skladbi nocojšnjega programa v večni in zimzeleni narodno-zabavni skladbi ansambla Štirje kovači bomo namreč prisluhnili avtorju skladbe Francu Šegovcu, soprogi Hermini in pevcu ansambla Štirje kovači Srečku Sedarju, ki bodo orkestru pomagali izvesti to lepo in skoraj da že ponarodelo melodijo našega častnega občana, gospoda Franca Šegovca, Kam le čas beži. Spoštovane obiskovalke. Tako res, spoštovane obiskovalke, cenjeni obiskovalci, preživite preostanek praznikov čim lepše. Naj nam bo leto 2018 naklonjeno in naj bo čim bolj prizanesljivo. Naj nam da veliko zdravja, zadovoljstva, medsebojnega sodelovanja, razumevanja in predvsem zaupanja. Naj bo uspešno in nepozabno. Čeprav bo menilo prav tako hitro kot letošnje in čeprav se bomo upravičeno vprašali, kam le čas beži. Hvala lepa za pozornost, prepustimo se zdaj še zadnjim taktom glasbe Pihalnega orkestra Slovenj Gradec pod vodstvom Petra Valtla z gosti, Francem in Hermino Šegovc ter Srečko Sedarja. Lahko noč in vse dobro. Tam sem dekle imel
očih ne šel, ki so zdaj poti, več likiri gri, kam je zdaj vse to šlo, kot je nekdaj bilo. Moram nekaj priznati, a veš, glavca siva je, no, bradica siva je, samo roka se pa še nekak ne trese. Da, ben, gospodje, štirje kovači, čeprav so samo trije, pa še ena je kovačica. Začeli smo z skladbo, ki je nekako himna našega Slovengradca, pa bi jo tudi zaključili naš današnji koncert, pravi gospod Šegoc, pa dejmo, no. Luči Slovengradca, je tudi njegova skladba. Po luči Slovenjega grada
Ja, tudi štirje kovači, vam želimo še preostanek praznikov, lepe, lepe praznike in seveda predvsem zdravja in lepih dni v prihajajočem letu 2018. Lahko noč in hvala lepa. In gospodje, naj še jaz v svojem imenu in v imenu orkestra vsem vam miren Božič in hvala lepa za vaš obisk.